Lepo pozdravljeni, po dolgem času je čas za nedeljsko pridigo. Torek je nedeljska pridiga, vedno prav pride in september se je začel, danes pride tudi Merkur v Devico in to mi je dalo misliti, kako v bistvu, kje se ljudje ali pa kje se vi zmotite v manifestacijo oziroma kje vam zmanjka volje, energije, moči ali kje gre nekaj narobe. In ko sem pregledovala tudi čez poletje vaše objave, vaše komunikacijo, srečanja in vse to, sem videla, da je težava v tem, da zavestno ne držite namere. Namera je nekaj, s čimer gremo karkoli delati. Namera je, da ko si skuhamo kavo, Akrna skupina lahko pije v neskončnih količinah, mimogrede, ko nekaj naredite z namero, da je to pa to, se ta namera podeseteri oziroma tisti dogodek dobi večji smisel. Ko se srečate s prijatelji, da se zabavate ali da se pogovorite stvari, ki vas vse veselijo, je ta dogodek, potem to srečanje tisočkrat oplemeniteno. Ko karkoli počnemo, torej, je tista namera zadaj pomembna, namera, ki je sprožila to našo energijo, to našo željo, da nekaj naredimo. In včasih je bilo to nekako bolj jasno, bolj nekako normalno, nisi šel kar nekaj delati za brezveze, nisi šel kar vse početi, sedaj je pa svet tako zasičen z vsemi stvarmi, da kar nekaj počnete včasih in sploh ne veste že zakaj. Sploh se vam zdi zato, da bo vas drugi sprejeli, ali namera zadaj je podzavestna, nesmiselna in potem seveda vaše življenje izgublja počasi smisel, izgublja žar, dokler vi spet ne obnovite svoje namere. Tisti, ki imate naš magični planer, tam skozi vse dejavnosti, mesečno opisovanje, tedenski pregled, vas nagovarjam oziroma je to vse skupaj namera, s katero vi usmerjate svojo energijo, da se potem čez leto dobro nekako razgradi, dobro manifestira. Pri tem je dobro, da imamo tudi jasno razvidno, da namera se tiče nas samih. Se pravi, jaz lahko dam namero, da mogoče partnerski odnos se razvije v bolj sproščeno smer, ali pa namero, da si želim, da partnerski odnos gre bolj v smer sodelovanja v vrtnarskih stvareh ali pa sodelovanja pri pospravljanju ali kaj podobnega. Nimam pa moči niti pravice dajati namero, da moj partner to pa to naredi. Ali pa da nekdo, ki vam je všeč, da simpatija vas pokliče. Namera, ki pa jo vi date, da recimo simpatija, da se pokaže, ali s to simpatijo imate karkoli skupnega, ta namera pa prinese rezultate. Kje je razlika? Recimo med tem, da date namero, da vas on pokliče, ali namera, da se stvari uredijo oziroma da se pokaže, ali sta za skupaj ali da ima vaš odnos kakršenkoli smisel. Razlika je v dimenziji, razlika je v energiji, ki jo mi oddajemo oziroma iz katerega prostora delamo to namero. Se pravi, če mi želimo, da nekdo nekaj naredi, ker mogoče nas je strah poklicati, njega podobno, se pravi, da recimo je namera, da nas pokliče ta oseba, pa v bistvu mi želimo z njo govoriti, potem je to iz prenizkih prostorov in se običajno ta energija, ki jo mi tja pošiljamo, oziroma ta namera, se na drugi strani čuti kot pritisk. Na drugi strani druga stran to zaznava kot nekaj, kar ni dobro. In tudi recimo, če bi vi želeli od mene, da vam, ne vem, odgovorim na Messenger, da vam odgovorim individualno na ne vem kaj, da bi me radi nekako podtalno prisilili v nekaj, kar uradno ne počnem ali pa ni na voljo, jaz to zaznam kot pritisk in seveda vsak normalen se bo temu pritisku izognil. Zato take namere, s katerimi mi želimo pripraviti nekoga drugega, da naredi tisto, kar mi mislimo, da je prav, so kontra
efektivne, kontraefektivne. Zato tudi še nismo ljudje sposobni telepatskega razmišljanja, oziroma to se že, smo sposobni telepatskega dojemanja, razmišljanja itak telepatsko, misli tečejo, ampak sprejemanja jasnega in čistega nismo sposobni, ker smo preveč, oziroma ste preveč v svojih poljih, osebno gledate na vse. Namera, da pa recimo odnos pokaže svoj potencial ali ga pa se razčisti, da ga ni, je pa iz višje perspektive, iz energije duše, iz energije zlate dobe. In to bilo kdo, recimo tudi če se zgodi, da drevo, ki ste ga posadili, da je propada, vi date namero energijam, da pokažejo ali pa da sanirajo to drevo, da ga zdravijo in da pokažejo, če vi morate kaj narediti, da to drevo naprej se pozdravi in raste. To je na višjih nivojih, bilo kakšna stvar, bilo v katero smer mi iz višjih nivojev delamo, je zdravilen proces za bilo koga, ki je v to pleten. Se pravi, če bi vi s svojo namero energijsko poslali ali pa dali namero v energije svetlobe, da si želite to urediti in ne definirali kako, se pravi, ne da rečete, on mora poklicati ali pa zdaj pa ne, moj bivši ima ta vikend otroke in to pa mislite, da je ta duhovna namera, da se vse uredi, to je psihični pritisk, ki se izvaja. Tudi če se ne direktno, je podzavestno in ljudje smo čuteča bitja in vse to dobivamo nekako v naš magnetizem, vse to zaznavamo. Tako da vsako reševanje z namero je idealno, če jo mi iz svetlobe duše to namero speljemo. In koristno je, da če imate naš magični planer, pa ste noter si že zapisali mesečne stvari in to, da pogledate, ali ta namera tistega praznovanja ali tistega delavnice še drži. Recimo, meni je zanimivo, koliko ljudi ima potrebo meni povedati, da enkrat bodo pa šli na zmenek z dušo. Pa se rečem, ne mi tega govoriti, ker bolj kot vi mi govorite, da enkrat je nekoč nekje in vprašanje, če mi je še takrat imela te delavnice. Če pa imate v sebi željo, da bi res radi šli, pa date v energije namero, da greste, si zapišete tisti datum, da vam je jasno, kdaj to je, in z namero, da najdete čas, denar, prevoz je najmanjši problem, kajti to imamo, je to del organiziranosti v smislu, da se peljete z drugimi lahko udeleženci ali da je direkt Ljubljana Šibenik avtobusni prevoz, se pravi, ne gre se za tehnične detajle, ampak namera, enkrat bom šel, je meni pomeni, ok, ne bomo se videli. To je sploh ne, niti ne trznem, da bi rekla, o super, ampak pustim, zato ker sama ne bom dodajala energije nekam, kamor nekdo ne zna z njo delati. Medtem, ko nekdo reče, želim si to jesen priti, pa je potem spodbudim lahko to namero, da rečem super, javi, da imamo prostor zate. Ker je to smo nekje v hotelu, kjer imamo nastanitve in ne moreš priti kar od danes na jutr, oziroma je treba biti v organizaciji, če želite seveda vse te bonitete. Se pravi, ta namera je dejansko ključ do manifestacije celotnega življenja in zato vsi, ki vas iz kljuke sname od danes na jutr, prenehajte to početi, prenehajte skakati drugim v uslugo, ker so sami slabo se organizirali. Namreč namera rabi vsaj 3 dni, da se prizemlji. In če imate željo, recimo namero, jaz kadar imam namero z neko osebo nekaj početi, jaz to vnaprej povem zato, da se energije zložijo in da ne povzročam stresa tej osebi in da se tudi stvari potem lažje speljajo. To je ključ do vsake dobre organizacije. Ali poslovne, ali osebne, ali družinske v krogu družinskih članov, ali širše. Tako da namera, ki jo vi v bistvu imate za
za bilo katero skupino, je dobro, da se jo z ljudmi, ki se jih tiče, da jim to tudi izrazite. Da tudi oni dojamejo ali pa začnejo sprejemati podporo te namere, ki potem zloži stvari v pozitivno smer. Recimo, če bi želeli se s prijatelji več srečevati, pa nikoli nimajo vsi časa, lahko rečete namero prijateljem, dajmo se dogovoriti, da je vsak prvi petek naš dan. Od 2 naprej se v petkih dobivamo, lokacijo si javimo ali pa še lokacijo definirate. S tem vi namerno ustvarite energijo za druženje in prostor in čas, da se to zgodi. Če rečete, ok, ko se bomo videli, bomo šli na en drink, to pomeni, da boste lahko šli čez 20 let ali pa čez 5 let, v glavnem, to ne bo prineslo kvalitete prijateljstva na višjo raven. Zato se mi zdi v Sloveniji taka potrata energije, ker se večino stvari dela brez namere. Pri nas imamo enega soseda, ki se smatra da cesto urejuje in on zmoti koleta sem in tja, brez namere, da bi cesto res uredil. Ampak samo neki žnjaka in zato smo se mogli zmeniti, da ko pri nas delamo nekaj, naredimo z namenom, da je to pol narejeno. Ne zato, da sosedje vidijo, da delajo. Recimo na Hrvaškem imajo to boljše urejeno, oni ne bojo delali, če ni treba, ko pa bodo z namero, da se to naredi. In če bojo prej gotovi, nič hudega, ne bojo šli še en krog okopavanja, zato da pač se vidi dlje. In ta energijski moment namere bo v letu 26 zelo, zelo pomemben. Tako da, če imate od nas kakršnekoli kupljene tečaje, deklaracije, afirmacije, karkoli, da dajte tudi ciganke vedeževanje. Poglejte si z namero, da to obvladate. Z namero, da se to naučite. Ne iti z namero, ok, zdaj sem to že kupil, plačal, zdaj pa, ok, bom šel čez brez veze. S tem vi zgubite totalno darila, ki smo vam jih noter dali, tudi v energijah, kajti vsako stvar, ki jo kupite, jo vi v bistvu kupite z ene potrebe ali pa želje in ne bo to tudi vaša namera. Recimo to potrošništvo, ki je zdaj od danes na jutri, ta potrošna moda, v bistvu je fajn, da vi veste, a potrebujete nove čevlje, recimo, če jih greste kupovati in si rečete iz namere, aha, rabim take pa take in potem takšne iščete in boste takšne tudi dobili. Če pa vi kupujete nekaj, kar se vam slučajno pokaže, priznam, ene dele na Facebooku, pizzerije kupujem tudi sama, večinoma, kar neki stvari sem bila zadovoljna, neki pa takšni, da sem opustila to navado, ne, da je bila predraga, ampak nesmisle, ker to je ta način nejasnega, zmedenega uporabljanja energije, ki jo hitro potrošništvo zlorablja. Tako da izognite se temu, če želite seveda svoje življenje manifestirati v dobro, ker je v naslednjem obdobju parih let, več kot nekje 7 let, bo v ravno dvojčkih, bo to še najbolj pomembna stvar, ki ste se kadarkoli naučili. Zato jo dajem javno, zato jo ni treba za to plačevati, samo prisluhnite. Namera je tista, ki daje ključe največjim, najbolj uspešnim manifestacijam. Če vi strankam pošljete mail za to, da opravite svoje delo, ker to ni vaša firma, pa pač tam pošiljate maile in se vam zdi, ajde, tole moram še poslati, je drugače, kot če pošljete z namero, da jih ozavestite o določenem izdelku, da jih v dobro voljo spravite, da jim pošljete nekaj lepega. Vsaka stvar, ki jo vi date od sebe, če nima namere, ima eno postano energijo, nima prave vibracije, ker tisti ljudje, ki živijo svoje ali pa živimo svoje poslanstvo, večino časa delamo z namero, ki nam je dana. Namera, da prebudimo ljudi, ozavestimo energije, da se nekako nekaj zgodi v plus, kajti brez tega je tole čvekanje bilo v prazno. Takšna namera, zakaj nekaj naredimo, je pomembna. Zato se jaz probam izogniti vsem stvarem, ki ni jasna namera zadaj. In od mene se pričakuje, da nekaj naredim, kar ni jasne namere. Zato je toliko pomembno, da imamo vsak pri sebi jasno
izražene namere, zakaj nekaj počnemo, zakaj se z nekom družimo, zakaj nek čas porabljamo. Pri tem ne mislim, da je treba samo delati in živeti dušno poslanstvo. Potrebno se je veseliti, biti prizemljen, potrebno je spati, potrebno je doživljati majhne trenutke, ampak če to doživljate z namero življenja, da ste budni zraven, je to veliko bolj drugače kot z namero, da imate povsod telefon zraven in telefon z svojo vibracijo posredno jemlje vašo energijo. Samo informacija, včasih je malo 10%, zdaj je že na 50%, se pravi, če izvajate kakršnekoli meditacije, da se energijsko okrepite, vam redna nošnja telefona ob sebi 50% kuri, tako da morate tega potem več narediti ali pa telefon ne nositi ves čas s sabo. Tako da to namero, veste, sistemi ukradejo, ker ukradejo energijo, ukradejo pozornost in pol smo recimo nekje na kavi z nekom, ki je 90% časa na telefonu. In kakšen je potem ta odnos, je namera, kolikor energije je bilo v to vloženo. Tako da ne se čuditi, če vam življenje malo kaže, da je potrebno nekaj spremeniti. Namera, s katero kaj delate, je pomembna. Ne glede, koliko čistite dom, če ga čistite z namero, da postane tempelj vašega bivanja za vse, ki so noter, da postane tempelj zdravljenja, zlate dobe. Vaš dom je vaše gnezdo in vnoter se morate vi in vaši domači dobro počutiti. To ne pomeni, da morate postati obsesivni z čiščenjem ali pa z kontrolo, da je vse na svojem mestu, ampak kontra. Namera je, da se dobro počutje in da se znotraj pretakajo energije, ki povezujejo družinske člane skupaj z rastlinami in živalmi v eno harmonično celoto. Povzetek tele nedeljske pridige, namera, s katero greste delati karkoli, je pomembna. In celo noč sem sanjala kar vam želim predati. In prvo, kar smo začeli snemati, je tale video, da vam razložim glavni manifestacijski trik. Ne glede kam vse si boste pisali stvari, če ni zraven namere, ko živite življenje, bo veliko manj učinkovito. Namera, zakaj se s kom srečate, namera, ko greste na zmenek za službo, ko greste na razgovore, pejte z namero, da ste vzeti. Zato je treba prej pregledati, če želite biti v tisti službi in z namero, da želite biti jasni, iskreni in polni tam. In potem ste takšni, ne glede na to, kaj se dogaja. Lekcije in vse ostalo pridejo zraven, ampak če imate vi dobro namero in če ste v to usmerjeni, kaj želite narediti, bo vse, kar se bo povzročilo kot problematično, bo slej ko prej dobilo dober kontekst in realizacijo. Če ste pa vzgojeni v to, da je treba vedno pokazati nasmejano lice, kljub temu, da se jezite, da je potrebno nekako sfejkati slabe trenutke, da je potrebno od nekoga dobiti nekaj na zlagan način, da v bistvu kažete eno lice, v bistvu pa imate drugo namero, se pravi, želite biti z nekom prijazni, zato ker imate namero ga ogoljufati ali ga pa na neki naštima, da vam bo naredil, ali pa imate vi recimo namero iti zapustiti službo v roku pol leta, direktorjem ali pa šefom in vsem ostalim pa razlagate, kako ste srečni v tej službi, kako se vidite čez 5 let in kako boste ne vem kaj sodelovali. To je pa tista namera, dvojna namera, ki pa se plača karmično. Kajti to pa je zavestno laganje, tudi če je iz obrambnega mehanizma ali z ne vem katerega karmičnega razloga, je to nekaj, kar zavestno manipulirate, zavestno se dogaja. Recimo tudi zato se jaz nekako ne posegam v politične vode, kajti to je polje političnega zavestnega manipuliranja državljanov in pa tistih, za katere v bistvu ti ljudje delajo. To ni naključno, zavestno. In to je zavestno že od samega začetka, odkar imamo državo, zavestno manipulativno vodenje stvari, da se ne popravljajo, da razpadajo, da smo čedalje bolj revni, čedalje bolj skregani.
navidezno in v javnosti, ker enostavno je to način, s katerim vodijo zato, da lahko delajo po svoje tisto, kar je nevidno. Zato se ne vtikujemo ta del bolj, ker se jasno vidi, da tam ni nikogar, ki bi bil žrtev tega sistema. Vsi so zraven, zavestno z namero drugače delati, kot se jasno kaže. Tako da vsi tisti, ki si želite biti politiki iz zlate dobe, je samo ena velika sprememba, z namero morate iti, da se postavi nov sistem. Vsi, ki imate kakršnekoli interese v javnosti, imate vedno podporo zlate dobe, če boste delali z integriteto in z jasno namero. Ljudje v Sloveniji smo skriti v 12. hiši, to kaže slovenska karta, se pravi, da nas nekako javnost oziroma ta politično vodstvo smatra za nevidne in zato je naša edina naloga dvigniti zavest na nivo energiji duše in delovati na način, da se posledično zgodi sprememba. Revolucija v Sloveniji je možna samo iz vidika mentala, se pravi namere, s katero kaj počnemo. In namera, ki vam bo reševala življenje, je, da tam, kjer so problemi, jih rešujete. Ne po gostilnah, ne drugje, ampak tam, kjer se ustvari problem, tam, kjer ga je treba rešiti, tja greste izraziti svoje nestrinjanje ali problematiko, da tam razrešite. Ne bo se rešilo drugače. Tako pač je in v Sloveniji se sedaj pripravlja teren, da se učimo dvoje. Srčnega izražanja, kar pa ne pomeni puščanja, da drugi vas pofurajo v smeri, ki drugi želijo. Tako da namera, prisluhnite temu videu večkrat, če si želite biti v eni dobri nameri za leto 2026, potem se vpišite na čakalno listo za magični plener. Zraven dobite v prvem paketu lepe, v bistvu podporne znanja, energije za to, da svojo namero čim bolj izpilite, da svoje energije čim bolj posodobite na sedanjost. Ne se več ukvarjati s preteklostjo, ne dovoliti, da vam ljudje iz preteklosti nosijo problematiko, rešite vse, kar je v danem trenutku za rešiti. In predvsem bodite iskreni s sabo, svojimi bližnjimi, svojimi podrejenimi, nadrejenimi, kajti to je edini poligon, v katerem morate vi postati svetloba in ostati svetloba, če želite srečno živeti. Zvezdni vplivi namreč nimajo več poligona za manipulacije, niti nimajo več poligona za občutek žrtve in da se to drugim dogaja. Vi imate svoje življenje v svojih rokah. Dobrodošli na Zmenek z dušo, tisti, ki ste se to namenili, in priporočam vpis na čakalno listo za magični plener. Srečno!